Isto, bo to je moj, ej. Se upravičujem, mislim. Lastnik predvidevam, ne? Ne. Nisem lastnik, ampak vrebam lopo že dva tedna in je... Tam spač frej, ne? Se pravi, to tukaj ni tvoje. Ja, ne, je tvoje, ok. Ja, ne, ni moje. Sam kva pol delaš tle? A ni očitno? Meni ne. Glej, sem pač fentu, je prav. Ti se v šventu. Ja, sem v fentu, ja. Tukaj. Tle, ja. S tem ne. Ja, pa s tem pa, kva imaš problem? Kva je s tobo? Ja, v resnic ga imam, ja. Kakšen pa? Jaz sem se prišel fentat sem. Ti se spršel fentat sem. Pa daj, ne, me. Ti se spršel fentat. Daj, alo, nimam cajta, no, za to, prosim te. Wow, dobro vozil. Ja, ne? Dobro vozil. Kako si pa naredil to? Skauti. Skauti? Ja, no, sej, sem že mislil, da ne znam več, pa sem se pa spomnil. Mislim, sem res je dobro, veš? Ja, ne? Se res di, da bi lahko, veš, da bi lahko kakšna pomoč za take, ne, se, a veš, jaz moram priznati, da niti najma že obstaja, ali pa to, ampak... Pa so neki ti telefoni za pomoč v duševni stiski, pa to, ampak jaz mislim, da prav... Ne, to ni. A veš, veš, koliko je takih, ko smo mi dva? Veš, koliko je? Da bi mi dva društvo naredili. Pa recimo. Ali pa kaj. Recimo, veš, to izkušnjo, ne? Ka mava, očitno mava smisel, mislim, smisel, ne vem, a se ti zdi? Nekaj je, nekaj je. Kar jaz, le, kva če se ne bi srečal? Vsak na svojem tramu bi visela tam v tisti lopi, ne? A pa na istmu celo. Mislim. Ker, a veš, amben te ne sprašuje o razlogih, ker vsem je naroden. Točno to, noben ne vpraša. Noben ne vpraša, ker ne upajo, ne? Ne naroden, ne upajo. Ne upajo, ne. Ja, na sej, mislim, če sva že na tem, sej, kva pa je bilo pri te. Ja, meni je žena umrla, ne? Tok mlada, ali kaj se? Mlada, ja. Mislim, bili smo na morju, v Nerezinah, zjutraj ostala je spostna, naredila dva koraka, če sobo in padla dol. Čakaj, na Rozinah? Nerezinah, dol na morju, Hrvaška obala. Aha. Takole pride, ne? Grozno. Le, jaz bi šel, tam na štacuna grem po per, okay. Pa ti povem še jaz svoje. Dobro, dobro. Piješ per, ne? To normalno, da pijem per, kako pa misliš, že sem preživel. No, dobro. Pazi! Da se lahko makneš. Ja, težko, mislim, kdo sploh sti? A si kakva, kaj si? Nadzornica proge? Ne, nisem nadzornica proge. Ja, pa pa izvoli prestopiti pa... Ja, ne morem prestopiti in iti naprej. Mi malo poruši plan. Kak plan? Ja, rada bi, da me od odzadi, ne?
da smo še res društvo ustanovo. A glih ta vlak, ali kaj? Ja, glih ta vlak. In zakaj, če smem vprašati? Zato, ker ga vozi moj bivši. Dej poslušaj, no lej, na, tudi ti dam vse, kar imam, pa pet na empir, pa prid nazaj čez dve uri. Ja, pa če dam je stepen boljši predlog, mislim. Da na tvoj bivši sam žalost, da bo še malo ljubosumen. Mislim, gledeš se tu zraven mene, ne? Da bova skupaj čakala.